Spoštovani krščanski demokrati, demokratke, dragi prijatelji Nove Slovenije, spoštovani državljani, dragi Slovenci v zamejstvu in po svetu, želim vam, da bi bil Božič za vas blagoslovljeni čas. Čas osebne rasti, čas poglabljanja družinskih vezi in čas utrjevanja prijateljstva z Bogom. Vse to naj vam da novih moči za prihodnje leto, za vaše življenje, za vaše delo. Naj bo mirno, zdravo, srečno in zadovoljno. Želim vam tudi lepo praznovanje Dneva slovenske samostojnosti in enotnosti. Krščanski demokrati Nove Slovenije bomo še naprej delali za skupno dobro. Želimo, da bi bila naša domovina Slovenija spet lepša, boljša in bolj srečna.